Meni je bil seminar super všeč, veliko novih informacij smo dobili, tako da bojo sigurno uporabne tudi za nas kot podjetje. Ej, super je bilo, lahko rečem prvič, sem sicer že nekaj časa delam na Facebooku in moram priznati, da res super, oba dva sta dobro naredila. Tako da znanje nekaj novega sem dobil. V redu, sem vedela precej veliko zanimivega, tako da koristno, no, all in all. Tako, obnoviš znanje oziroma dobiš kakšno finto, ki jo včasih mogoče spregledaš. Super je bilo, veliko novega, mislim dodatnega, tako da fancy. V bistvu mi je bilo zelo fajn, da sem ugotovila, da veliko že vem, pa da določene stvari sem prav delala, ker sem se sama učila, tako da bom z veseljem nadaljevala od tukaj naprej še s temi novimi triki in novimi idejami, ki sem jih dobila. Ja, bilo mi je všeč, zaradi tega, ker smo učili dosti novih stvari, bilo je zanimivo, predvsem debate. Pričakujem nadaljevanje, tako kot smo se dogovorili.